Takšna je bila skoraj stoletna hiša, ko so jo kupili. In takšna je kalska domačija danes. Skrbno urejena in umeščena v mirno belokranjsko vas. Čeprav so jo za turiste odprli šele v začetku letošnjega poletja, so že imeli veliko tujih gostov, od Američanov do Francozov in Slovakov, ki so kalsko domačijo odkrili na spletu. Največ je bilo Nemcev. Vsi so bili nekako v razponu do 30 in 40 let. Gre torej za mlade goste, željne aktivnih počitnic, ki jih omogoča Bela krajina. Imeli smo že prilike z njimi kolesariti po okolici Semiča, v bodočnosti jih bomo usmerjali še na kakšen pohod. Popeljali so jih tudi na čolnarjenje po Kolpi in, kar je najbolj pomembno, ponudili so jim vso domačnost kalske domačije, preurejene na tradicijski način. V stari hiši so uspešno združili tradicijo in sodobnost. Gosti imajo na voljo vse, internet, televizijo, hlajenje, ogrevanje in seveda sodobne kopalnice. Obenem pa da ima občutek, da je v eni tradicijski hiši, ima elemente, na primer stari tramovi so ohranjeni, stara okenca, niše v hiši in v kuhinji, kaj je specifično samo za takšne hiše. Na temeljih nekdanjega skednja pa je zrasel nov tradicijski objekt, na zunaj skednj, znotraj pa sodobno urejen prostor s sobami in družabnim prostorom. Vse pa je zgrajeno z naravnimi materiali. Se pravi, nova gradnja s tradicijskim materialom in s tradicijskim načinom izdelave pohištva in samega ogrodja tega skednja. V kletnih prostorih so uredili vinoteko, letno kuhinjo in nadkrit družaben prostor, povezan z vrtom. Vse pa diha s pristno domačnostjo, ki se je turisti očitno želijo.